S tem so se spremenili tudi pogoji iz pravilnika in razpisa, ki so ga v občini objavili marca letos, je pojasnila direktorica občinske uprave Mojca Pekol. Gre v bistvu za to, da komunala nič več od letoš, od 1. aprila, nič več ne izdaja ocene obratovanja posamezne komunalne čistilne, male komunalne čistilne naprave, ampak izdaja samo potrdilo o ugradnji male čistilne naprave. Občina je razpis objavila že marca, ga je zaprla in pripravila nov pravilnik z upoštevanjem sprememb po zakonodaji. Na podlagi zdaj bo objavljen in bomo za preostanek sredstev, ki so nam za letošnje leto še ostali, bomo pač objavili ponovni javni razpis za subvencioniranje. V občini Mokronog Trebevno lahko občani za posamezni stanovanjski objekt pridobijo 800 evrov subvencije. Občinski svet je sicer na seji potrdil tudi elaborate o oblikovanju cen obveznih gospodarskih javnih služb, ki jih je pripravila komunala Trebnje. Tako bo za odvajanje in čiščenje komunalne in padavinske odpadne vode povprečno gospodinstvo plačevalo 10 centov manj, medtem ko sta se ceni oskrbe s pitno vodo in ravnanja z odpadki nekoliko povišali. Za pitno vodo bo povprečno gospodinstvo odštelo 1,48 evra več, ravnanje z odpadki pa se bo podražilo za približno 30 centov.